Dober večer, drage moje, dragi moji. Juhuhu. Za njega je 8. marec, dan žena. Ampak ne samo to, še veliko več. Je tudi dan priložnosti, da izrazi spoštovanje in hvaležnost do vseh nas, vseh žensk v njegovem življenju ter vseh žensk po svetu. Ja, rada ga imam. Damjan Murko, dober večer. Dober večer. juhuhu, Damjan. Juhuhu. Povej mi, Damjan, kako bi opisal vlogo žensk v tvojem življenju? Ne, ženske so tiste, ne? Ženske so tiste, ne, pri tebi, ne? Ki imajo ključno vlogo v tvojem ustvarjalnem procesu, ne? Absolutno. Torej, kako bi rekel? Če se lahko izrazim, ženske so zame opora. Ženske so zame vse. Ja, pa kot umetnik, ne? So ženske tvoja inspiracija, ne? Velika inspiracija. Kadarkoli želim priti do nekega, do neke pragmatičnosti, ko se v teh temnih trenutkih spomnim in se vprašam, kdo sem, kaj sem, odkot prihajam. Se spomnim ja, na ženski pragmatizem. Ja, to me zanima, ne, David, odkot prihajaš, ne? Sežem v žep, vam potegnem osebni dokument, ga preberem in vidim, kdo sem, kaj sem, odkot prihajam. In ta pragmatičnost ženska me resnično navdihuje. Ja. O, takole sem poslušala njegove stavke, jih požirala. Nisem morala verjeti, da je to res on in da govori v tako enakomernem tempu. Tempu, ki je enak bitju mojega srca v tistem trenutku. In vedno. In vedno, ko se vprašam in ko mi je hudo, vsak človek pride na razpotje, takrat se spomnim na žensko. Kaj bi naredila ženska? Kako bi ona ravnala? Čutila sem, da se je čas ustavil. In v tistem trenutku, sem pomislila, ja, tudi on je kot mlad izdeloval voščilnice za 8. marec. Potem pa se je lotil koledarjev in ravno tja naj peljal najin pogovor. Ampak kako, ne mi povej, Damjan, ne? Ne mi povej, ti si potem te voščilnice delal, ne? Za 8. marec, ne? Na začetku sem imel težave z identiteto. Nisem se našel v tem umetniškem svetu. Vprašal sem se, kaj je moje poslanstvo? No, pa ja, to se gotovo vprašati, ne? Kaj je tvoje poslanstvo? To niso koledari, ne? Niso koledarji. To je, v tem negotovem svetu je težko povedati. Oziroma, kot bi rekel moj glasbeni kolega Freddy Miller, mogoče, težko reči, no ja, ne vem. Kot so njegove znamenite besede, ki jih je izrekel, a čutite to negotovost, ki veje z njegovih besed. In takrat sem začel najprej ustvarjati voščilnice. Vendar voščilnice reflektirajo sam trenutek. Tudi je bilo premalo, ne? Tudi to je bilo premalo, ne? Začel sem razmišljati, kakšno umetniško delo bi reflektiralo vse 4 letne čase. Kako lahko dobim na časovnici umetniškega dela vse mesece, vse tedne in vse dneve. Ne, in potem prišel kaj, sem na idejo povedanje. To si se sam spomnil, ali ti kdo, ne vem, kaj? Bilo je težko. Takrat sem bil v ustvarjalni krizi in glej ga... Mislim, a si se boril sam s sabo, ne? Zelo. Notranji boji so bili zelo močni. Prišlo je do samopoškodovanja, do težkih, temnih časov. Ampak ti si se s tem soočil, ne? Tako. Ti si se s tem soočil, ne? Face to face. Soočenje... Fejst si se soočil, ne? Fejst do fejst sem se soočil, postal čuječen, nič več tečen, pa vendar s svojimi koledarji večen. Ampak ti nisi nek pevec, ne? Nisem pevec. Jaz sem ustvarjalec koledarjev. Ustvarjalec, ki v svojem izdelku
odrazi štiri letne čase, kot ga nobeno umetniško delo ni. Se opravičujem. Ja, ampak predodajo, da si bi rekel, da koledari pač, to je bila neka samorefleksija. Ti si se očistil s koledari, ne? Kako tako si se očistil s koledari, ne? Moški imamo problem izživeti svoj feministični del. Naj vas ne bo strah. Koledarja. Izrazite se. Začnite z voščilnicami. Koledari so morda za začetek pretežki. Izrazite svoj ženski del. Ne vas ne bo strah. Izrežite kakšen mesec ven, ne? Da bo lažje, ne? Recimo marec. Ali pa avgust. Ja, pa kdaj rekel si marec? Zakaj marec? Ne, če pa osmi marec. Zakaj? Torej, jaz osebno imam zelo rad slike s pitoni. Marca pa se pitoni ne razmnožujejo. In ta mesec se mi zdi popolnoma brezpredmeten. Je pa res, da ga včasih vključim za tiste, ki pa morda marec imajo radi. Treba je biti širok, treba je biti odprtega duha in poskrbeti za vse ljudi. Damjan Murko, jaj, kako sem vesela, da si upaš, kako sem vesela, da si iskren do naših gledalk in gledalcev, kako sem vesela, da si to ti in rečeš, ja, to sem jaz in se odpreš tudi v oddaji Radio Gaga, nova generacija. Rada vas imam.